ključne besede gladiator se najprej spomnim na ponos, pogum in vztrajnost. Ime je Jasmin Bičirović, prihajam iz Thai Boxing Club Tigre iz Portoroža. Moji največji uspehi do sedaj so prvo mesto na evropskem prvenstvu in drugo in tretje mesto na svetovnem prvenstvu. Moje največje kvalitete so hitrost, srčnost in vztrajnost.